Ja, točno. Kaj pa? Kako se pa to dvoje sklada s treningi? Ja, pa se bom. Gre počas. Kateri je pa sicer tvoj najljubši del tekme, ko igraš? Ko zmagate mogoče. Ja, to je najboljši. Kdaj pa se ti zdi, da najboljše igraš, ko imaš navijače v dvorani, ko... Te... Kdo pa te največkrat spodbuja? Ali veš mogoče kaj tudi o dosežkih svojega trenerja? Pa kaj bi, kaj bi pa vedel povedati? Ja, da je prvič moram pa tudi trener, tudi paralimpije igral.